Ja, danes smo na kmetiji Paholena v Vranskem, kjer gospod uporablja biokompleks 400 za tretiranje gnojnice, kar v štali že, pa bo kar sam povedal, kakva je razlika prej pa zdaj. No, moram tako reči, da ko sem začel tudi pred 4 mesece, smo se pač z gospodom malo posvedovali za te alge, ne, bom rekel, in sem začel dodajati noter, pač, tudi že kaj drugega sem dodajal, ampak cenovno ni bilo toliko ugodno, ne, pa tudi malo bolj sem se pozanimal, ne, in je v glavnem rekel, da pač da bo se bo poznal, ne, pri rečemo pri krmi, pri kako ne rečem, no. Ja, no. In kakšna je razlika recimo zdaj, kaj ste opazili? V glavnem ja, je bolj, bom rekel, dodajam nekje tedensko liter pa pol tega rjavih alg, bom je pa tako bolj mazava, ne, mazava gnojnica pa bolj lepo teče, ne, in jaz sem tudi tiba tega, imam tudi mešalo, ki mišamo gnojnico skoraj vsak drug dan, in ko sem začel voziti na travnike, se pozna, bom rekel, 20% sigurno, da je boljši zgled, tudi boljša struktura trave je, ne, pa več je predelka, samo letos je problem, ker je suša, ne. Ja, to je vse posod letos bil problem, ja. Drugač pa, jaz sem zelo zadovoljen, imam kaj reči. Sam ne vem, da je ali količinsko pa je to dosti ali ni, to pa moram se malo še bolj pozanimati, ne, deče. Ja. A veš, da bi, če bi več del vnuta, ne, tega, a veš, da bi bilo še mora biti boljši. Ja, načeloma, no, najboljše je kar spoštovati recept, mogoče je, da malo glavno, več. Jaz sem zelo zadovoljen s tem, no, dej. Torej, gnojnica je bolj tekoča. Tudi ne smrdi, ne, to je. Ne smrdi, ja, normalno, ja. To pomeni, da zadržuje več dušika, ja, ker je zaradi ionske izmenjave. Ja. Načeloma, sve ste sam videl tudi pri količini pridelka, recimo trave, ne? Ste rekel, imate več bolj. Ja, sigurno je več, ja. Načeloma, sploh ne bi rabil, kaj dosti gnil uporabljati več. Če se to redno uporablja, sigurno je boljši pridelek, ne? Ja. Bomo zdaj, no, vsi pravijo, da je, rečemo, suša za nekaj dobrega, ne? Ja. Da tista slaba mrva, bom rekel, slaba mrva se posuši, ne? In ko zalije, ko, rečemo, na ponovno žene, druga. Tako, da imaš bolj kvalitetno, pa svežo, ne? Bomo zdaj lepo videli, ne, koliko je tu. Pa se bomo tudi z gospodom šla gledati na travnik, bom pokazal, da je razlika, ko imajo sosedi zrom travnik, moj pa tam pa bo vse, ja, razlika, ne? A veš, da mislim, meni je zelo v redu, pa tudi cenovno je ugodno, pa daj, nimam drugega, ja, nimam kaj. Dobro, bomo pogledali še na travniku, ne? Ja. Pa bomo pol neki zaključek potegnil. Ja. Totega ste tretiral, ne? Ne, ta je sosedo. Ne, to je sosedo. Se vidi, tu je nekaj, rečemo, ta je sosedo, ta je pa, tega sem pa tretiral. Ta je tretiran, ne? Sam je zaradi suše pač tako, kakšen je, ne, sam je se pa vidi, da je bolj zelenkasto, da je bolj zelen, pa tudi bolj kvalitetno je, detel je bolj pognala, ne, ali pa rečemo un travnik dol, tam je dol un ta veliki, je tudi bolj zelen, ne, pa tiste sem tudi tretiral, je tudi bolj zelen, ko uni so pa vsi bolj, pa tudi bolj čvrsta je, ne, čeprav je dele suša, samo vse je ne bolj čvrsta mrvo, ne. Ja. Praviš pa, da ne glede na to je bilo več bolj si naredil, več ko je bilo, več predelka je bilo. Ker na tati ni bi, rečemo, če bi bila, tele, se pravi, je bilo 20 bal, ne. Če bi bilo pa, tata niva pa una niva dvoj. Če bi bilo pa leto normalno, bi bilo pa, sigurno 50 bal, ne. 10 bal je bilo sigurno več, ko smo s tem arjanem algal pošprcali, ko pa če bi bilo normalno, ne. Ja, ja. Tako da, sam sem pa sam enkrat, ne. Le, če bi tu vsako košno, po vsake košnje, če bi... A veš, nisem mogel, zato, nisem, lej, škoda blok nara, da bi gor metil, če ni bilo dižovja, ne? Razumem. A veš, in če bi po vsake košnji, bi se sigurno poznal 40-50% sigurno. 40 sigurno, no? Moram reči, lej. Vse se vidi. Vse se vidi, a veš. Je, bolj, tudi, veš, kot, mislim, če bi rekel, da je, daj, nekakaj so še, rečemo, druge travnike pogledaš, ne? Ja.
A veš, mogoče se on pašnik, tu nič ne zrase več. Ne? In tukaj se kolonijski sistem, po mojem, mogel se je, no, jaz to zdaj preučil, mislim, da se je mogel malo ujačati, zato ker še vse je narase, čeprav ni veliko vlage, ne? Mm-hmm. Več malo pa tale, ne, tukaj. Mm-hmm. A veš, dobro, tule je malo več since, ne, pa tak travnik, ne, tukaj. Je malo več since, samo vse je narase, ne, čeprav je to, ni bilo dva meseca že deža, konkretnega, ne, tukaj. Veš. Raste ormk, ne? Selo grima še tamle gor še enega, ne. Boš videl. Torej, pozna se, ne glede na to, da se samo enkrat špricka. Ja, če bi pa za vsako košno, bi še pa to jih boš bilo, ne. Pa tu ne. Si že gnošnico, ko, mislim, gnojo, kako si to, tretiral, si je vozil tu gor že tukaj, tukaj. Ja. No, ja. Pol je to tako še dodatno. In tam, in tam tudi. To se najbolj pozna, ne, zdaj, če ima kdo ima gnojo, ko je zagotovo to že pol dela narito, ne. Ja. Malo pa si gnojiš, uvidiš, ne, rečmo, to je travni dob, tukaj je tako mi začel pogajati, ne, vidiš to travnik ali pa tudi, rečmo, čist list pogledaš, ne, rečmo, ali pogledaš tudi list, ne, ja. Njegov, ali pogledaš pa tega, ne, rečmo, a vidiš, kak je bolj temno, ne, ja. Pa tudi detalj, je bolj trno, bolj čvrsta, ne, daj, jaz sem zelo zadovoljen, ja nimam kje reč, ne, nimam kje reč, to je to. Vse, vse od narave odvisno. To je pa vedno na koncu, tako je. Ja, zdaj še lo gremo tam gore enega gledati, bomo tam gore videla še, tam je pa malo mej zemlje, je malo bolj peščin, tam je pa malo bolj suhno. Bredo, dobro. Zdaj, če bo, ne, zdaj, če bo, dele, koncev avgusta, jaz mislim, da še bo fajn iti kost, če bo. Zdaj, kar je kje tajega, rečemo, tam le pasemo, na enem brih, tam imam telice. Jaz bom pol, ker sem skozi predstavljal, bom popasil te hribe, ne. Mm-hmm. Kaj je brez vize, tu le sam nafta pokurš, ko ni nič zrasen, ne. A veš, tukaj več pa, tukaj poravnim, bomo pa sigurno že kosili. Tu le 100% pa pol. Ne, kako to bo, se vale se moje, pa tamle gor imam glihen tojk balk. Pa še tam moranski imam. Super. Daj, jaz sem zadovoljen, ne. Nemam te reči. To je važno. Vredo, hvala. Ne. Evo, razlika, gnojem se tretirane. Vidiš pa, taka rjavka staja, ni črna. Vidiš? To je bolj tekoče, ne? A dobro, tele malo sonce svidi, je tako bolj. Tako bom to dal, ne? Uh-huh. A vidiš te mehučke? Vem. To pomeni, da mikrobiologija ja, dala, ne? Ja, te deluje, ne? Ja. Sam tu sploh na njeha, veš? Vemno ne neha, zrta, ker dokaj ima hrano, dela. To skozilo. Ja? Ko smo zvozili von, leto smo že enkrat zvozili tele, ne. Smo, je bilo isto, ko pa zdaj. To je bariko 14 dni. Če 3 tedne nazaj, rečmo, če bi dali, rečmo, jo nuda na filu, pa 3 tedne potem še enkrat, mislim, von vozu, je ista. Isto taka penasta, mazava, se se vidi, ne. Ajde, gledaj, tam, tele dobro je, sem čini, ki hvozo je tako. Ajde, še skuz bolj, ne? Mhm. Skuz je tako, ne? Še to, kaj mikrobiologija dela, ti bo odklenilo vse, kaj je v zemlji, tudi pol, ne? Tudi dušika je sigurno enkrat več, kot normalno vnitri, ja, ne? Tu je še to, če tudi tu ne bi natrdil, ne? Ja, se že dost narira. Se že sama posebe, se že po treh tednih to začne sama dela. Tu če ne bi to, tu je pa še dej tojk bolj, ne? A veš. Torej zadeva dela, ne? Ne. Očitno se vidimo. Ok. Jaz sem tojk pametn, sam. No pa se vidiš, ne? Zdaj, ja, ja. Če tako dolgo delaš, tako sam vidiš, da je čist drugo. Ne? Evo. Biokompleks 400.